Ana Frank je zaradi svojega pretresljivega dnevnika gotovo najbolj znani obraz druge svetovne vojne. Postala je svojevrstna ikona 20. stoletja. Kako bi opisali pomen in vlogo njenega dnevnika? Zakaj je tako dragocen? Pa dnevnik Ane Frank, ki je nastajal od leta 1942 do leta 1944, pripada trem kategorijam. Prva kategorija je kategorija otroštva, to pomeni, da je napisal otrok. Druga kategorija je kategorija književnosti, kar pomeni, da je to literarno besedilo. In tretja kategorija, da je to svetovni spomenik, univerzalen druge svetovne vojne. Ni naključje, da se je ta spomenik znašel tudi na UNESCO-vem seznamu svetovne kulturne dediščine, kamor vsekakor sodi. Ampak Anin dnevnik so izločili iz slovenskih učnih programov, iz pouka slovenščine. Kdo je o tem odločal? Mogoče bi naredila en korak nazaj. Preučila sem vse učne načrte od leta 1945 oziroma 1946 do leta 2020. Dnevnik Ane Frank je bil objavljen 1947. leta, čez 10 let se pojavi v Sloveniji kot gledališka igra. Objavljen je bil oziroma preveden leta 1972, kar pomeni, da je že leta 1975 bil sestavni del učnega načrta za slovenščino. Potem je bil v učnem načrtu za slovenščino leta 1984, ob tem bi omenila, da je takrat bil tudi dnevnik slovenskega otroka, ukradenega otroka, Slavka Preložnika tudi v učnem načrtu. Leta 1998, ko je profesor Matjaž Kmecelj vodil prenovo, je dnevnik Ane Frank še vedno bil v učnem načrtu, kar pomeni, da je obstajala teoretična možnost, da učitelji obravnavajo to besedilo, ne glede aj v kategoriji obveznih, priporočenih ali domačega branja. Leta 2002 in 2011 je še vedno v učnem načrtu za slovenščino. Leta 2015 prenovo vodi predmetna komisija za slovenščino na Zavodu za šolstvo, Zavodu Republike Slovenije za šolstvo, s svojimi svetovalkami po regijah, obstajajo tudi, deli se učni načrt na jezikovni pa literarni del, in 2015. leta se začne prenova učnih načrtov. Že takrat so izključili dnevnik Ane Frank. Prenova je potekala popolnoma netransparentno. Lahko z gotovostjo povem oziroma trdim, da sem ta predlog prenovljenega učnega načrta dobila od informacijske pooblaščenke, ker enostavno zavod ga ni želel deliti z javnostjo. Potem, ko sem spraševala ne samo za dnevnik Ane Frank, tudi za druga književna besedila, je bilo rečeno, to je samo predlog, sedaj vmes delamo novi učni načrt in na kar je leta 2018 išel novi učni načrt, brez Ane Frank, tudi brez drugih besedil, ampak stopil je v veljavo 1.9.2019 in takrat ga dokončno ni bilo. Osnovno odgovornost nosi predmetna komisija za slovenščino oziroma za kurikularno prenovo, ki jo imenuje pravzaprav direktor Zavoda za šolstvo, nadrejena ustanova je Ministrstvo za šolstvo in ali izobraževanje. Učni načrt potrjuje strokovni svet Republike Slovenije za splošno izobraževanje, ta strokovni svet pa imenuje Vlada Republike Slovenije. To pomeni, da osnovna odgovornost je Zavoda za šolstvo, ministrstva, strokovnega sveta in tudi Vlade Republike Slovenije. Nosijo vso odgovornost, da so izločili dnevnik Ane Frank iz slovenskega učnega načrta. Ob tem bi omenila, opravičujem se za epsko širino, obstaja še učni načrt za slovenščino v evropskih šolah, za nižjo pa višjo raven, oni rečejo primary, secondary cycle in tudi iz tistega učnega načrta so izločili dnevnik Ane Frank,
Ta učni načrt v evropskih šolah je stopil v veljavo 1.9.2020, ko je pri nas pravzaprav že bil škandal zaradi izločanja dnevnika Ane Frank. Ali je bila ta odločitev, da se izloči dnevnik Ane Frank iz učnega programa ideološka? Definitivno je, čeprav se bo Zavod za šolstvo zagovarjal, čež da to ni bilo ideološko in da pravzaprav s tem so izrazili podporo samostojnosti učiteljem. Čež da so učitelji avtonomni. Učitelji, vse nekaj procentov učiteljev je res avtonomni in pravzaprav sedaj, ko dnevnik Ane Frank ni v učnem načrtu, to pomeni, da je manjša teoretična možnost, da ga obravnavajo znotraj šol. Avtonomija učiteljev je čudovita lastnost, ki jo žal naše šole izjemoma redko prakticirajo. Ta avtonomnost, na katero se zgovarja Zavod Republike Slovenije za šolstvo in ostale ustanove, pravzaprav se je sprevrgla tudi v svoje nasprotje. To pomeni, da pravzaprav osnovne šole in knjižnice po osnovnih šolah, zato ker dnevnik Ane Frank, ne samo dnevnik, ampak tudi dnevnik Ane Frank, ni več v učnem načrtu za slovenščino. Vse te knjige so poslali v odpis. In to je pravzaprav stvar, ki se je nikakor nismo želeli. Tako kot sem na začetku rekla, dnevnik Ane Frank je simbolna literatura, je na UNESCO-vem seznamu svetovne kulturne dediščine in zaradi ene pietete in tudi kakovosti nikakor ta dnevnik ne bi smel pristati na smetišču šolskih knjižnic. Z brisom Ane Frank se briše na nek način holokaust iz pouka slovenščine. Ja, ne samo pri pouku slovenščine, ampak tudi pri pouku zgodovine je beseda holokaust preverila sam v učnem načrtu za zgodovino, je le trikrat omenjena. Pravzaprav menim, da tukaj gre tudi za neskladnost delovanja predmetnih komisij znotraj Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, ker hkrati na Zavodu za šolstvo funkcionira nova komisija, ki skrbi za poučevanje in učenje holokausta, uvajanje teh elementov v osnovne šole. In ravno ta skupina je napisala, priporočila tudi, kako učiti in poučevati holokaust, priporoča med drugim tudi dnevnik Ane Frank, ki je druga skupina izbrisala. Skupina za holokaust predlaga tudi dokumentarne filme, tudi druga književna besedila in dokumentarno gradivo, kar je pozitivno. Tukaj edina stvar, ki bi jo mogoče omenila, marsikateri učitelji, jaz sem tej skupini za holokaust predlagala, da bi razširili holokaust, da ne bi poučevali samo holokaust, ki je bil storjen med drugo svetovno vojno judom ali židom, kot piše Ana Frank, ampak da bi obravnavali to tematiko otroci v drugi svetovni vojni. Ker marsikakšen učitelj se boji tudi tematike holokausta in rajši ne poučuje, kot da bi more biti kaj narobe rekel ali izjavil. Ja, ampak dnevnik Ane Frank je takšna zadeva, ki jo ni nič moč očitati, da je kakšna laž, da je neka neresnica, kot se skuša z drugimi stvarmi. Ona je nesporno, tu ni kaj očitati. Naredila sem na osnovi računalniškega programa tudi empirično analizo besednega zaklada sintagm v dnevniku Ane Frank, ravno zaradi tega, čež da je to judovska deklica, pravzaprav to ni res. Ona opisuje, da je judovska deklica, uporablja besedo žid, ampak pravzaprav judje se omenjajo ena tretjina, ljudje nasploh, ki so si pomagali, pa dve tretjini. Torej, v dnevniku Ane Frank ne prevladuje samo tematika holokausta, prevladuje tematika druge svetovne vojne in Evrope. In je dosti širša tematika, kot marsikdo misli pravzaprav predstaviti. Ona omenja jude,
nejude, solidarnost nizozemcev, omenja tudi druge nizozemce, angliže, italijane, ruse, ampak bistvo njenega dnevnika je ta solidarnost, ker njena družina in tudi druge družine ne bi preživele, žal njena družina ni, če ne bi bilo solidarnosti med ljudmi. In tukaj ni bilo pomembno, jasno, da so ljudje bili bolj ogroženi, ampak če ne bi bilo pomoči, ne judov in tako naprej, bi katastrofa žal bila večja. Torej, njenemu dnevniku ni kaj za očitati. In tukaj je še nekaj zanimivega. Obstaja tudi Sonjin dnevnik in tudi drugi dnevniki. Nekateri so napisali, tako kot Anja Frank, in real time, kot se reče, v realnem času in prostoru. Nekateri so kasneje, ko se je končala druga svetovna vojna, so napisali ali svoje spomine. To ima tudi avtentično vrednost, vendar najbolj avtentični so otroški dnevniki, ki so nastajali sočasno v drugi svetovni vojni. In Ana Frank, recimo, če pogleda, bili so več kot 2 leti v skrivališču, v prvem letu je napisala približno 80 enot, v drugem letu tudi 80 enot in v tretjem letu, to je leto 1944, njen dnevnik gre iz tega mesteca, v katerem je bila, iz Nizozemske in gre pravzaprav na celo Evropo. Širi se na ljudstvo, na filozofijo, razmišlja o svetu, razmišlja o filozofskih problemih, poštenosti, nepoštenosti, o črni burzi, o politiki, pokvarjenosti, dobroti ljudi. In je v tretjem letu napisala približno 160 enot, izjemno veliko enot, kar pomeni, da je pravzaprav dozorevala in zaradi teh dogodkov je tudi hitreje dozorela. Njene misli so zelo globoke in včasih pravzaprav vizionarske. Kako je možno, da neko takšno besedilo nekoga moti? Domnevam, da tisti, ki odločajo, da so nebralci, da niso prebrali tega dnevnika, recimo, prepričana sem, da večina ni brala tega dnevnika. Drugič, če so pa prebrali, pa so proti temu dnevniku, pravzaprav se moramo potem zamisliti, s katerimi bestialnimi ljudmi pravzaprav živimo. Ker v dnevniku Ane Frank, ravno kot sem povedala, prvo, drugo, tretje leto, se stopnjujejo vrednote novega humanizma in solidarnosti. In to navaden človek ni treba, da si judovskega porekla, ampak če si nasploh človek, prepoznaš te humanistične vrednote, to razsvetljenstvo, pomen branja, pomen razmišljanja, pomen umetnosti, pomen upanja v teh okoliščinah, pomankanje hrane je bilo, bolezni. In če nekdo je to prebral, pa je proti temu, da bi tako kakovostno književno besedilo bilo del slovenskega izobraževalnega kurikula, pravzaprav tak človek nima kaj početi ne v politiki, ne v humanistiki. Pomeni, da ima amputirana čustva in socialno dimenzijo. Podoba otroka v vojni nastopa v večjih delih. Katera bi mogoče izpostavili? Bili so recimo tudi ilegalčki, skriti otroci, različne ukradeni kategorije, ukradeni otroci. Katera dela bi mogoče izpostavili? Omenila bi, da pravzaprav kot profesorica mladinske književnosti me nasploh podoba otroka zanima od brežinskih spomenikov do današnjega časa, recimo Svetlane Makarovič. Ampak najbolj bridka podoba otroka so podobe otroka v vojni. Eno tako književno besedilo, ki me je in človeško in kot profesorico osupnilo, je recimo saga ali pravljica Otroci iz Hemelina iz leta 1284, ko pravzaprav gre za otroško križarsko vojno, ki je potem čez čas spremenjena v pravljico. Katera književna besedila pa govorijo, to so o vojni, tako prej sem že omenila, najbolj avtentično pisanje je pisanje samih otrok. Ne samo Ane Frank, ampak omenila bi, da tukaj v Sloveniji osebno sem že pisala
o Ani Frank, Zlati Filipović, o vojni v bivši Jugoslaviji skupaj z Anico Kos Mikuš. Primerjala sem Anin dnevnik, dnevnik Zlate Filipović, pa tudi pravzaprav dnevnik Ane Frank in dnevnik Slavka Preložnika. Iz medijev sem izvedela za skupino tako imenovanih ukradenih otrok, ki me človeško osupnila. Potem sem se povezala z muzejem za novejšo zgodovino, ki je v Celju, in so bili velikodušni in mi je Tonči Kregar resnično zaupal fotokopijo oziroma originale. In tukaj sem osupnila ob dnevniku Slavka Preložnika. Slavko Preložnik je bil eden izmed 600 slovenskih ukradenih otrok, ki je bil 2 leti v Nemčiji, recimo na prisilnem delu. Druga knjiga, ki me je osupnila in človeško in pravzaprav literarno, ker tukaj v tem pisanju otrok je treba iskati subtilne kodirana sporočila. To je recimo spominska knjiga Pepce Medved, ki je bivala v dekliškem lagerju in so se deklice podpisovale so trpinka in tako naprej, ne pozabime, in potem so si dali kakšno rožico in tako naprej. Recimo, ko bereš te spomine, spominsko knjigo in tudi knjigo od Staneta Terčka, Ukradeni otroci, takrat sem bila mlada mama in sem pravzaprav kot mlada ženska z majhnimi otroci zelo težko te resnično tragične zgodbe brala, ampak sedaj, kot recimo menim, da sem v zrelem obdobju, v modrem obdobju, da imam čustveno in socialno distanco, do te tematike sem se lotila branja teh dnevnikov. Omenila bi tudi pisanje slovenskih otrok, recimo starši so bili v italijanskih zaporih in so se otroci odzivali s pismi staršev, z risbami. V Holokaust muzeju v Ameriki, tamle sem se želela prijaviti tudi za štipendijo, da bi šla raziskovati te dnevnike. Če povem, tamle je približno 40 otroških dnevnikov, ki so poskenirani in tudi transkribirani, vendar te dnevniki ni samo čisto pisanje in fotografija, ampak so še kakšni znaki, signali, kakšna rožica, kakšen spominček, kakšen trakec. In mi moramo vedeti, da je za eno tako malenkostjo pravzaprav cela zgodovina. In ti dnevniki, teh 40 otrok, ki so v Ameriki, in ti dnevniki ali pisanje slovenskih otrok, potem je tukaj še pesmarice Justine Marolt, ki je tudi eno dekle. Ja, zanimivo, sorodniki so me poiskali, smo se dobili in sem zelo vesela, da sem jih spoznala. Justina Marolt je bila slovensko dekle, ki je bilo od leta 41 do 45 v taborišču in so si pisale slovenske pesmi, ljudske, mogoče tudi note ali recimo kakšen poudarek in jim je to pisanje pomagalo, da so premagovali to banalnost zla. Če nisem predolga, bi omenila, te dnevnike se ne da tako primerjati, pa reči, ta je boljši, ta je slabši, ker za vsakim otrokom je zgodovina, ki jo mi ne poznamo. So pa najbolj avtentični, ki so nastali v realnem času in prostoru. Ampak, če bi prikazala dnevnik Ane Frank, Ana Frank je kljub grozi imela minimalen čas in prostor, da je lahko pisala. Bila je iz kulturne, izobražene družine, imeli so pomočnike, ne jude, ki so jim prinašali in hrano in knjige iz knjižnic. Recimo Slavko Preložnik, z gospodom sem se pogovarjala enkrat po telefonu, kasneje žal gospod umrl in sem rekla, gospod Slavko, zakaj se vaš rokopis leta 42 razlikuje od rokopisa 44. Je rekel, veste kaj, gospa, mi smo bili otroci v eni baraki. Z enim fantom smo imeli skrite
papirčke, listke, svinčnike u drugi baraki, lopi, tam gdje smo imeli kakšno orodje. In sva enkrat je eden šel, recimo tamle kaj napisa, drugič je drugi šel, ni bilo pogojev, ni bilo luči, ni bilo možnosti. Torej je treba tudi te stvari upoštevati. In Slavko Preložnik, ko sem brala ta njegov dnevnik, zapiše, vstali smo 5:30, smo šli zajtrk, imeli smo ukaze, delali smo, marširali. Ampak tamle recimo napiše eno zanimivost. Z Nemci smo igrali fuzbal. Vsi samostalniki so kasneje čez 2 leti z veliko začetnice in napiše, zmagali smo 7:0, pa da 7 klicajo. In v bistvu na osnovi te emocionalne sintakse jaz vem, domnevam, da se je moral delno samo cenzurirati, pa kljub temu je en tak verbalno-neverbalni način izrazil veselje na to majhno zmago. Potem je tudi pripovedoval, v dnevniku je zapisal, poglejte, mi starejšim smo otrokom pripovedovali zgodbe. Ali šli smo v gozd in smo nabirali jagode, morali smo preživeti in tako naprej. Veste, ko berete te stvari, je pa čisto drugačen vtis dobimo in tukaj je nesmiselno razpravljati o kakšni literarni vrednosti. Čas je bil tak, prostor je bil tak, ampak znotraj tega ti dnevniki, tudi risbe ali pesmi, so otrokom pomagali preživeti. Ali se je človeštvo kaj naučilo od Ane Franki in vseh teh zapisov, ki ste jih ravno kar omenili? Tako bi rekla. Sedaj ta politična kvazi elita, mislim, da se ni. Vendar, če spremljam trende, ta dnevnik Ane Frank, ki jaz v bistvu na Facebooku že 1 leto približno čisto spontano objavljam citate iz njene knjige. Si zberem temo, a je to upanje, a je svoboda, a je Hitler, ali je Mussolini, ali je kakšna o ptičih, kako razmišlja o dobroti, o pomoči in tako naprej. In pravzaprav vidim, da je bil odziv ljudi neverjeten. Neverjetno pozitiven. Te politične strukture so napadle in mene osebno in tudi druge. Vidim pa, da je pri ljudih ta dnevnik, ki mu je storjena krivica, ker je Ana Frank rekla, želim živeti po smrti. In pravzaprav njen dnevnik omogoča življenje po smrti. Če pa zdaj še dnevnik izločimo iz učnih načrtov, ne samo v Sloveniji, tudi na Hrvaškem, to je pravzaprav pomeni, da jo bomo drugič umorili, da jo bo družba drugič umorila. Vendar, če opazujem te mikroakcije, mikrodejavnosti, civilne inicijative, recimo Tjaša Zorc, ne da bi jo poznala, je sprožila zanimivo gibanje živo knjigo in več kot 70 igralc se je pravzaprav oglasilo in brezplačno berejo odlomke iz dnevnika Ane Frank. Omenila bi Mojco Senegačnik, s katero se tudi ne poznava, je začela na osnovi citatov iz dnevnika Ane Frank, ki so pomenljivi, odzivati in ustvarjati slike za odrasle. Potem je tudi Polonica Lovšin, ki je pravzaprav narisala risbe, ilustracije, upam, da mora biti za novi prevod. In vidim, kako se ljudje odzivajo, ker na eni, jaz bi temu rekla transferna žalost. In vidijo ljudje, civilna inicijativa, tisti, ki so malo razsvetljeni, ki imajo nekaj humanizma v sebi, da je in otroku, in Ani Frank, in drugi svetovni vojni, storjena krivica. Omenila bi pa samo eno enoto, ki sem objavila na Facebooku, pa tudi mojim študentom, mi smo 150 študenti obravnavali, sem rekla študentom, dajte si zbrati iz dnevnika kakšen citat. Jaz sem jim pokazala nekaj citatov, ki sem sama zbrala. In Ana Frank je napisala že julija, kaj vse je judom prepovedano. Židom je tako napisala.
22 točk, jaz sem jih samo ločila. No, na kar študenti. Profesorica, pa se to je tako kot danes. Samo da namesto rumene zveste imamo maske. Ne smemo v gledališče, ne smemo na ulico, ni javnega prevoza, policijska ura je, v trgovino se lahko gre samo od te do te ure. Vse isto kot danes. Kaj nam je dovoljeno? In pravzaprav tudi ljudje na Facebooku, kar me prijetno presenetilo, in to bi bil odgovor na daljši odgovor na vprašanje. Upam, da ob tej, ko se in slovenska politika pravzaprav spogleduje s fašizmom ali pa s prafašizmom, je že. Pravzaprav, da se ustvarjajo elementi novega humanizma, da ljudje se odzivajo s pozitivnimi stvarmi in dejansko vidim, da študenti čutijo to krivico, da mladi ljudje čutijo, da je tudi Ani Frank storjena krivica in se tudi identificirajo z njo. Njim je tudi, ker recimo, če primerjamo, da ministrica za šolstvo, ki ima amputirana čustva in socialno dimenzijo, da polnoletnim dijakom da kazen 400 evrov, mladoletnim dijakom pa jih vabi na sodišče, to je identično kot otroci iz Hamelina oziroma otroška križarska vojna. Oseba, ki bi se morala zavzeti za dijake, za otroke, otrokove pravice jih je izdala in to je vele izdaja. Tudi to, da 4000 ubogih ljudi v centru za starejše občane umira, nam se v živo dogajajo bremenski mestni godci. Jaz opravičujem, da vse analiziram, poskušam skozi pravljice, ampak to so arhetipske situacije, ker bremenski mestni godci se tako začnejo. Lastniki, podjetniki, šefi recimo, ki imajo kmetije, rečejo, ja, ta žival ne more več delati, ta žival je ranjena, ta žival ni več učinkovita in pravijo, dejmo ubiti starejše, tiste, ki niso zmožni več delati, tisti, ki so poškodovani, tisti, ki so preutrujeni, dejmo jih ubiti. In tako se začnejo bremenski mestni godci. In to je pravzaprav paralelizem z današnjo situacijo. Namesto, da bi mi čuvali te starejše, modri ljudi, ki so se zaslužili empatijo. Pravzaprav je pa to depopulacija, kako država ravna z njimi. In za take zločine, to je pravzaprav genocid, bodo ljudje morali in moralno in materialno odgovarjati. Če zaključim s bremenskimi mestnimi godci, ki rada imam pravljice, ampak v njih so vedno arhetipske situacije, brata Grimm, ki sta povzela to pravljico o tem, da je treba odslužene vse ustreliti, ubiti in tako umoriti, pravzaprav ponujata tudi rešitev. Te živali pobegnejo, grejo na svoje in sprožijo revolucijo. Ampak ta revolucija je skupinska, začnejo se ukvarjati z umetnostjo, začnejo peti, začnejo igrati, konsolidirajo se, organizirajo se in napadajo barabe nazaj. To je pravzaprav rešitev, ki je napisana tudi v pravljicah.